Na tem mestu, kjer stojiva, ste danes imeli za svoje goste dihalne vaje. Ja, res je, danes smo imeli dihalne vaje, kot tudi vsak drug dan. Namreč od ponedeljka do petka, tudi kakšen dan med vikendom, naredimo krasne sprostitvene vaje za čustveno in boljšo telesno pretočnost. Udeležba je bila zelo velika. Ja, zelo velika. Namreč to je vse bazira na ustni reklami, dober glas se širi naprej, ko določeni gostje povedo drugim, tudi sami naredimo reklamo in seveda kar največ šteje je to, da so te vaje dosegljive vsem starostem, brez kakršnih koli predpriprav oziroma omejitev. Skratka, za vse generacije zelo koristne. In kakšen je namen pravzaprav teh dihalnih vaj? Prvo kot prvo je tisti primarni namen, da smo na zraku, da smo zunaj, da smo v prelepi naravi, kajti naša okolica nam omogoča ravno to. Blizu solin smo, strunjanskih solin, ogromno pozitivne energije zraka, aerosolov, joda v zraku. Ob morju morje itak pomirja vse vode, morja, jezera, reke, slapovi pomirjajo našo dušo in telo. In pa seveda sam zrak, ki je zmes te naše mikroklime Mediterana, bom rekla, alpini, sonca, morja in tvori krasen zaključek za naše goste. In to je dejansko tudi največ vredno, da smo v naravi. Drugo pa je sprostitev in poživitev našega telesnega, bom rekla, samega telesa in tudi boljša čustvena pretočnost, ki jo pravzaprav vsi potrebujemo v vseh generacijah. Med gosti sem opazil veliko seniorjev in seniork. Ja, to je naša primarna publika, bom rekla, primarni gostje. Se pravi, zelo, jaz moram osebno zase reči, mi je užitek delati s to generacijo seniork in seniorjev, ker to je tudi ena izmed najbolj hvaležnih populacij, ki so tudi že s svojimi izkušnjami seveda doživeli eno življenjsko obdobje in seveda s tem tudi znajo ceniti te stvari. Predvsem pa naš hotel bazira na stalnih gostih, ki so pa tudi zelo hvaležni, leta in leta prihajajo, seveda zaradi pestrosti, zaradi narave, okolja, kajti Strunjan ni predaleč, ampak na drugi strani pa vendarle ni v samem centru in je nekoliko še na eni zeleni oazici. Mi se namreč nahajamo tudi v naravnem rezervatu. To je tudi zelo pomemben podatek in dejansko je to tudi ene vrste zaščita, da je tako narava neokrnjena, kot jo lahko doživimo. Med vašimi gosti je tudi zelo priljubljena nordijska hoja. Ja, nordijska hoja, res. Od leta 2006 smo tudi uvedli nordijsko hojo. Moram reči, da sva z mojim kolegom Janezom Kolaričem to pridno uvedla po seveda izobraževanjih. Od ponedeljka do petka imate vsak dan na voljo od 8:30 do 9:30, to je še na primer zimski urnik in jesenski, zdaj poletni pa se bo začel med 8 in 9 zjutraj. Zelo lepo lahko zopet vklopimo našo krasno okolico in naše goste naučimo osnovnih prvin te zelo koristne hoje za celotno telo, ki deluje skoraj 80% vseh mišic in dejansko imamo vse pogoje. Gostje se lahko tudi potem naučijo osnov, gredo z nami in damo na posodo palice in potem tudi sami nadaljujejo. In imamo ogromno skupin in tudi gostov, ki so se naučili teh prvin nordijske hoje ravno pri nas v Strunjanu. Imate kar precej teh peš poti, ne? Ja, to je tudi zahvala našemu Janezu Kolariču, rekreatorju, ki ga tudi gostje že dolgo leta poznajo in je tudi kot ene vrste zaščitni znak hotela. On je že pred več kot 15 leti označil peš poti po naši okolici. Imamo 8 peš poti, karto s peš potmi, ki je danes tudi zelo vzorno urejena. V naravi je označeno vse z rumeno barvo, določena dotična pot nosi svojo številko, po kateri ves čas sledimo in tudi po karti lahko ali hodite sami ali pa v naši družbi. Namreč mi imamo tudi vodene sprehode, mi dosti skrbimo za dušo in telo in v popoldanskem času, ko se tudi večina lahko udeleži teh sprehodov, vodenih pohodov do Pirana, do Izole, Portoroža, kamorkoli po naših lepih obronkih, hribih, odkoder je lep razgled.
imamo potem tudi vodene pohode z animatorko Mihaelo. In seveda tudi na drugi strani obstaja ta karta, na kateri lahko tudi kdor želi individualno odide sam in raziskuje. V kratkem pripravljate pohodniški teden. Za kakšno prireditev oziroma za kakšne vrste pohodništva gre? To gre predvsem za, bom rekla, raziskovalni način pohodništva. Predvsem seniorke in seniori zelo radi prihajajo, to so dolgoletni gostje in ena zanimivost je, da vsi ti gostje, ki že nekajkrat hodijo spomladi in jeseni, takrat imamo te pohode, ker pač v poletnem času za to ne gre, imajo že prav načrt, da pridejo, se vračajo in s seboj pripeljejo tudi nove goste. Tako da poanta tega pa je spoznavanje naše Istre, slovenske, letos mislim, da bo še tudi nekaj hrvaške zraven in mislim, da je to tudi ena čudovita zadeva, promocija naših krajev v sodelovanju tudi z okoličani. Namreč vedno se tako izobraževalno pohodništvo, raziskovalno zaključi potem še kje s kakšno dobro malico in kakšno dobro domačo hrano, ki je zelo iskana v Istri in na to nekako nikoli ne pozabimo. Tako da imajo pohodniki, ki vzamejo ta paket določene storitve, predvsem pa je tu veliko in veliko hoje. In od kdaj do kdaj je ta pohodniški teden? Tokrat je to od 31. marca do 4. aprila, skratka en lep kos teden, 5 dni pohodov, potem tudi en zaključek, prav tisti zadnji dan in seveda ves čas je tudi ene vrste posebna, jaz rečem posebnost teh pohodov, da naš rekreator Janez, ki to tudi prej razišče, potem vse že prej sam, potem tudi to posname, ujame v fotokamero in dejansko potem gostom pokaže. In gostje so potem navdušeni, ko si dejansko izmenjavajo te fotografije. Vsak večer je neke vrste tudi tisti dogodek, ko se srečajo in obudijo spomine, wow, kaj smo danes delali in cel dan počeli. A se teh pohodniških dnevov oziroma tega pohodniškega tedna lahko udeležijo tudi drugi ali samo za goste vaših term? Ne, to je vse splošno, za vse gostje, vsi gostje ste dobrodošli, da pridete. Vsakdo res vedno dobrodošel v našem hotelu. Je pa res, da to je poseben paket, ki pač je prav temu namenjen in se pač tisti, ki se prijavijo za to, če se pa tudi katerikoli izmed naših gostov, ki so tukaj individualno, odloči, da bi se rad pridružil, smo vedno odprti za to možnost, tako da ni problema. To pomeni, jih lahko povabiva? Lahko jih povabiva. Jaz vas bi res prisrčno povabila, v imenu tudi našega Telasa Strunjan, da pridete uživati to posebnost. To je druge vrste pohodi, kot samo tukaj v naši bližnji okolici. To so druge vrste pohodi, to je dosti, bom rekla, spoznavanje novih poti, ki jih sploh ne poznamo. In zato se pač potrebno potruditi, ampak ta trud je vsekakor nagrajen s prečudovitimi razgledi. Zdaj je tudi tak čas, ko vse brsti, cveti, narava se prebuja. In mislim, da po dolgi zimi, čeprav letošnja je bila, kakršna je bila, ampak tudi za nekatere zelo kruta, mogoče mislim, da je zelo dobro, da pridemo v to mikroklimo, tukaj mediteransko klimo, kjer se lahko naužijemo in dobimo energije ravno s pohodništvom in z tem načinom gibanja. In še, da še zraven uživamo okolico in vse te lepote narave. Prav lepa hvala za ta zanimiv pogovor. Hvala tudi vam in prisrčno dobrodošli v Telasu Strunjan.